imenu Zveze reprezentativnih sindikatov Slovenije prav tako pozdravljam in čestitam k podpisu izhodišč za socialni sporazum. Mi smo tem podpisom pristopili seveda zaradi tega, ker verjamamo v socialni dialog, ker verjamamo, da moramo v tej družbi, v tej državi probleme reševati seveda v dialogu. Kljub temu, da je ta dialog naporen, zahteven, izhodišča smo v petek, kot je bilo povedano, uskladili na ekonomsko-socialnem svetu, uskladili smo ga na sindikalni strani vse reprezentativne sindikalne centrale in tudi sem pripričan, da bodo kolegi iz partnerskih sindikalnih organizacij v bližnji prihodnosti pristopili k podpisu tega sporazuma. Hvala.